Inko je prehitel Williama Emmerda. Še zadnji tekmovalec, zadnji finalist na moškem parterju, tule je Italijan Lorenzo Casali, 18-letnik iz Ancone. Seveda takoj ste opazili, da ni Italijan, namreč rojen je v Vietnamu. Njegovo boljše orodje je sicer bradlja, nastopil je na evropskem prvenstvu, vendar se ni na zadnjem evropskem prvenstvu, vendar se ni uvrstil v finale. No, ima pa veliko znanja, že začetek tak zelo težak s dvojnim skrčenim saltom na koncu, pa potem v drugi diagonali dvojni iztegneni salto nazaj. Mogoče se mi zdi, da je za malenkost preveč površen v določenih prvinah. No, tudi Casali se je podrsil z lasmi po tleh po japonski stoji, ima pa nekoliko daljše lasi kot telovadec pred njim. No, gre za nekoliko nižjega tekmovalca, samo 152 cm meri v višino. Je pa zelo izrazit akrobat, tako kot Frej, močne stegna in za zaključek iztegneni salto nazaj s tremi obrati. Ja, to so telovadci, ki bomo verjetno čez leto ali dve tudi v finalih evropskega prvenstva lahko spremljali. Seveda, če ne bo prišlo tudi do kakšne poškodbe, ja, ki pa se lahko hitro primeri, zgodi. Seveda. Mislim, da na prvo mesto Casali ne more, tako da najverjetneje zmagovalec Kiril Prokopjev z oceno 14.650, no, ampak počakajmo na sodniško odločitev in uživajmo seveda v teh ponovljenih posnetkih odlične telovadbe. No, tu se pa, škoda za ta korak, ampak tu se pa videlo odpiranje, kdaj se je odprl in potem doskočil. Močno je odročil, vrtenje okoli dolžinske osi se je povsem ustavilo in z vrha je padel na tla. Tako da, tak šolski primer, kako lahko ustavimo hitrost vrtenja s povečanjem ustrajnostnega momenta telesa. Čakamo torej na oceno za mladega Italijana Casalija. Tudi sam je na trnih. In ocena 13.400, kar pomeni osmo mesto.